Pozdravljeni! Danes si bomo pogledali Trellix Endpoint Detection and Response, bolje poznan kot Trellix EDR. Preden se pomaknemo v konzolo, si za začetek poglejmo, s kakšnimi izzivi se varnostni analitiki srečujejo pri svojem vsakdanjem delu. Kot že vsi vemo, so ti preobremenjeni z velikim številom alarmov, zaradi tega pa je zelo težko predvideti, katere grožnje predstavljajo podjetju največjo nevarnost. Preiskovanje posameznega alarma zna biti namreč zelo zahtevno in zamudno. Rezultat tega je počasen odziv na posamezne grožnje in predstavlja ogromen izziv podjetjem, ki imajo najpogosteje na voljo premalo usposobljenih ljudi, da bi se s temi problemi uspešno spopadli. Kakšne so torej negativne posledice tega? Vse to vodi do visoke izpostavljenosti kraji podatkov, do daljšega časa zadrževanja hekerjev v našem okolju, do izgube produktivnosti strani zaposlenih in do pomanjkanja zmogljivosti podjetja. Sedaj si torej poglejmo, kako lahko uspešno zmanjšamo tako imenovani alert noise z uporabo AI vodenih preiskav in hkrati zmanjšamo število ur potrebnih za upravljanje varnosti znotraj podjetja. Hkrati pa zagotovimo tudi dodatna orodja, ki nam v realnem času in tudi za nazaj omogočajo vpogled, kaj se na teh napravah dogaja in kaj se je v preteklosti na njih že zgodilo. S tem imamo možnost, da se na grožnje odzovemo, ne samo s pravilno hitrostjo, ampak tudi s pravilno in največjo učinkovitostjo. Sedaj si zamislimo, da se nahajamo v varnostno-operativnem centru in smo pravkar prejeli alarm z visoko stopnjo resnosti, ki nam pove, da se v podjetju zagotovo nekaj dogaja. Za začetek lahko vidimo, kaj je bil sploh vzrok, da se je alarm sprožil. Krivec za to je v našem primeru bila ukazna vrstica, vidimo pa lahko tudi uro in datum, kdaj je bila grožnja prvič in zadnjič zaznana. Razširimo lahko tudi meni naprav, ker se trenutno nahaja le ena. Dodatno so nam na voljo tudi informacije o resnosti grožnje, kateri operacijski sistem je na napravah naložen, vidimo tudi MAC naslov in IP naprav. Nižje pod zavihkom Threat Behavior vidimo tako imenovano MITRE ATT&CK matriko, ki nam poda informacije o tehnikah, ki so bile iz strani sistema opažene, dodatno pa vidimo tudi sumljive indikatorje. Vidimo recimo, da je bil zagnan PowerShell, opravljena pa je bila tudi modifikacija registra. Potem se nahaja tabela, ki nam prikazuje aktivnost samih procesov. Tukaj je pogled možno prilagoditi na več načinov, pa si poglejmo kar povzetek dogajanja. V tem pogledu lahko s klikom na posamezni proces v njem pridobimo še več informacij. Vidimo lahko recimo ime programa in informacije o uporabniškem računu. Dodatno pod nazivom Command Line vidimo celoten ukaz, ki ga je PowerShell izvedel. V našem primeru gre za testno detekcijo, kjer je ukaz najprej ustvaril in nato izbrisal vrednost v registru. Ko imamo vse te informacije, se lahko odločimo, na kakšen način želimo ukrepati. To storimo tako, da najprej izberemo napravo, nato po meniju Device Actions izberemo želeno opcijo. Tukaj vidimo, da lahko proces recimo ustavimo ali pa damo napravo v karanteno. Hkrati najverjetneje želimo pridobiti še več informacij o grožnji sami. Najboljši način, da to dosežemo, pa je, da ustvarimo tako imenovano raziskavo. Za potrebe demonstracije smo eno že ustvarili, pa si poglejmo, kako izgleda. Vodene raziskave prevzamejo vlogo izkušenega varnostnega analitika in usmerijo junior analitike skozi raziskavo. Vse to je vodeno iz strani umetne inteligence in v imenu uporabnika postavlja in odgovarja na zastavljena vprašanja. Dodatno pa jih že tako preobremenjenih analitikov odzame precej bremena in predlaga hipoteze proti zaznanim grožnjam. Hkrati zbere, povzame in vizualizira dokaze iz večjih virov. Gre torej za simulirano raziskavo, kjer AI postavlja in hkrati podaja odgovore na vprašanja, ki bi jih naj pri uspešnem raziskovanju groženj postavljal človek. Če torej analitik ni seznanjen, kako med raziskavo postavljati pravilna vprašanja, ga bo sistem definitivno usmeril v pravo smer. Če sedaj pogledamo na vrh, vidimo število artefaktov, število ključnih artefaktov in število ključnih najdb, ki so bila najdena iz strani rešitve. Na levi strani vidimo različne vodene raziskave, ki so na voljo analitiku. Privzeto se pojavi seznam vseh odgovorjenih vprašanj, le tega pa lahko po želji seveda spremenimo in si na primer pogledamo samo ugotovitve. Na voljo nam je tudi grafični način, ker lahko zlahka vidimo, kako so artefakti med seboj povezani, pogled lahko po želji tudi približamo ali vozlišča združimo glede na tip. S klikom na ikono nižje nam je na voljo še pregled celotne raziskave, vse zajete artefakte pa lahko vidimo prikazane tudi v tabeli.
Tukaj vidimo, za kakšen tip artefakta gre, njegov povzetek in pa seznam podrobnosti. Nazadnje vidimo še vse naprave, na katere je grožnja vplivala, v našem primeru je takšna samo ena. S tem pa tudi zaključujemo današnjo predstavitev. Upam, da ste izvedeli kaj novega. Do naslednjič.